Vas zanimata bogata zgodovina in kultura Maribora? Potem ne zamudite posebne oddaje, v kateri vam bodo študentje podiplomskega študija medijskih komunikacij odkrili čare mesta s srcem in dušo. Zgodovinske ulice, kulturne znamenitosti in dogodki, vse to vam bo mesto ob Dravi pričaralo v drugačni podobi, kot ste je bili vajeni doslej. V petek, 5. julija ob 20.20 v sporedu televizije Maribor.